Moški se obremenjujejo, dosti krat se plešo. Če diši po pleši ali so plešasti, zdaj si zamislite, zmagam na volitvah v neki vasi. V Orehovi vasi zmagam, prišel sem v parlament, v soboto sem še mešal mort, mi pravimo Malto, v nedeljo zvečer so bili rezultati, spijem vse znanje tega sveta in v ponedeljek že se naučim tri replike, tri tujke, tako kot Jožef Jerovšek recimo, ne zna, replika eklatantno pa vehementno, ne, in vehementno, potem poleg sedi, poleg Ejve Irgl sedi, z eno roko neka išče, ne, normalno da neka išče, z eno suša en sandvič mi naredi, mater sem lačen, tam ima tako čalo, ne, da. Tu pa neka maha, vehementno ste kršili zakonik, eklatantno ste ga srali, replika. In takšniku še vedno po Malti diši, ponedeljek, replika vsem osmim doktorjem znanosti. Brusel ni nič, mi v Orehovi vasi, ne, mi smo pa pametni. Torej, takšen človek pride in se zjutraj gleda v kopalnici. Pa tak, in tu ima 17 las. Veste, jaz imam približno toliko las kot Jelko Kacin. Samo on bi rad bil v Kuštrave. On si pusti tu 17 tistih dolgih. Tu jih ima 83, pa tu 62, tisto ko jaz. In zjutraj so problemi, ne, prideš, jaz, čakajte, nekam sem dol, glavnik, že tam. Jaz glavnika že enih 4 ali 5 let ne uporabljam, ampak ti ljudje se postavijo pred ogledalo, žena zunaj že tako stoji, deca tako stojijo, ne, kar je vse zasedeno. Zdaj se tu pokrije to, ne mreš takši v parlament. Te da roko gor, z druge strani se pokrije, te da cigel gor, tu je zdaj dosti. Kaj pa tu? Naš Radovan Žerjavči ga vidite, ko je kak Marsovec hodil s tistimi vesolskimi očali, te smo pa končno rekli, kaj naj strokovnjaka vpraša, ne pa ženo. No in te pa od trtice gor, ne, od trtice gor, vse, evo in te tu, o, zdaj pa gremo v parlament. Ste videli, kak je veter, letos sta dva dneva bila brez vetra. Pride pred parlament, kamera z kanala A, lahko eno vprašanje. In tako kot zanj, če ste gledali na vetru, kot ta šolski sindikalist, Štrumbej ali Štrukel ali kaj je. Tisto je tako letelo, kot ko se je Francij Prešeren z motorom v Ljubljano vozo. Nihče ne ve, kaj je govoril, samo tiste mađarske zastave se vsi spomnimo. In moški, ki se obremenjujejo preveč s tem, ko jim povem, da je Kođak bil največji ženskar v zgodovini Hollywooda, pa je bil glatke, uporabljal je viledo iz Ikeje. Ta tako za drugo ni, tako so poceni. Dva krožnika zapereš, pa lahko tja vržeš, ampak za frizuro je, če te pa srbi druga stran. In to hitro rešiš tisti. Dosti krat ljudje, ko javno nastopajo, ste opazili, pride v studio v odmeve, včeraj si ga videl v Mülleru, pokupuje vse, kaj imajo v DM-u, tudi vse, umil se, padel v parfum, te pa naenkrat tam, vedno ga nekaj srbi, dobi potrebo po osebni higieni. In to je... Dobro je te to imeti sabo, če te kaj srbi.